Prva fura, ne vem sicer zakaj tle piše 135, ker bi morali pisati 306, zato ker ima ta avto 306 konj. No se ve, ja vem zakaj tle piše 135, ker je to enka, najmočnejša enka v bistvu v ponudbi, tamle spredaj je dvolitrski štirivalni turbobencinar, avto gre kaj šus, predvsej dobro zgleda, moram reči, dokaj uporaben je, recimo stane pa 68 jurjev, kar pomeni, da morate najprej imeti predvsej kčink, da boste uživali v tem stroju. Prva fura, sem rekel, več po testu.